Povejte vi, gospod Oštir, če veste kaj rekel John Z. Francisco Šir. Evo, gleda polno skeda. Ledeno vodo imamo. Dare Kavrič, hvala za nominacijo. SMS smo poslali, tako da dobrodelni smo bili. Zdaj pa nominiram tri predloge imam. Boštjan Konečnik, prva harmonika Slovenije, te drug bi bil Tone Košmrl in pa naši dve atomski deklini, Saša in pa Mateja. Cajta imate točno 24 ur, da tudi vi ponovite, ker bom to zdaj jaz naredil. Skratka, a smo pripravljeni? Ja.